Živjo, jaz sem Lili in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Ok, vem, vi ne veste, rekla sem si, da bojo videli v decembru bolj praznični, da bojo teme bolj take, pač decembrske, zimske, ampak zadnjič sem pač nekaj sem premišljevala, ker se je zgodilo nekaj, kar me je ful razjezil in sem začela zapisovati stvari, ki me ful jezijo. In tako sem prišla do lista 10 stvari, ki me pač mi gre ful na živce, blazno na živce. In sem se odločila postavim pač ta video, čeprav ni nič decembrski, ampak ja. Torej, danes za vas 10 stvari, ki mi živcirajo moj life. Začnimo. Ok, prva stvar je, ko se nekdo obira po trgovinah. To je meni nočna mora, zato ful rada grem sama v trgovine. Pač mislim v shopping, tudi tako v trgovinah, ker jaz sem lahko v moodu za ful dolg shoppingiranje primer, ampak vsak mu pašejo druge trgovine in ne vem, daj se mi pa sem, bi šla pa sem na hitar, pa če mi kaj pade v oči in tu je tu. In da pol nekdo, ki sem z njemu, je tam 3 ure v en trgovin, jaz si mislim ono, o ne, dejalo, grem domov, ampak hočem biti prijazna in pač sem tam. In ja, to me blazno žucira. Tako da ne raj hodim samo v shopping. Čeprav je pa ful fajn imeti nekoga, ki ti pove iskreno mene, jim pač ne vem, mi paše ta stvar in potem reče ja, ampak tu je tako tudi skoraj noben ne upa reči, tako da pozabimo. Druga stvar, ko nekdo ne pospravlja za sabo. To je pa tako, jaz skozi ko kuham, pospravim za sabo krožnik, vilse, ne pospravim za sabo ponve, zaradi tega, ker je pač še vroče v tistem trenutku, ko je že, pač, ko jaz začnem jest. Tako da ponva me počaka za kakšne 3 urce, mogoče pač tudi malo kasneje, v tam baljaku. In nikoli ne pospravim zjutraj kave, tu pa znam. Ne vem, zjutraj, ko spijem kavo, grem pa običajno na faks in takrat nimam časa še pomivati pač posodce in pač čezve. Tako da to sta 2 stvari, ki jih ne pospravljam, ampak motim, ko drugi ne pospravljajo. Hočem, da je lepo in pač so moje 3 stvari tam veljako in bom jaz to že pospravila. Zma, če še drugi ne pospravljajo, da se veljak povhen in mi gre ful na živce. In tudi doma, ko smo bili z Lauro pa z Igorjem, tam je skozi parala žilce, zaradi tega, ker nista pospravljala za sabo. Ampak pa je tako, če ene pospravi za sabo, pol še drug ne pospravi za sabo, pa si tudi jaz mislim, jaz ne bom pospravljala za vama in pol je kaos. Tako da tu mi gre ful na žilce. Tretja stvar, ko hodiš in nekoga pozdraviš iz vljudnosti, pač dober dan, ne vem, živjo, in te ne pozdravijo nazaj. Mislim, oh my god, kako mi gre pa to na žilce, ne vem, ljudje niso likani, a ljudje v Ljubljani enostavno ne pozdravljajo, ker vem, ali se zdi, da v Žireh so me vsi skozi nazaj pozdravili, tukaj me noben skoraj nazaj ne pozdravlja in tu se mi zdi ful grdo. To je pa stvar, ki jo ne prenesem. To je zame najhujša stvar, ko me nekdo prosi, če mu lahko dam zapit. Jaz imam svojo flašo, to je moja flaša, iz nej pijem jaz. Ti imaj svojo flašo in iz nej pij ti. In ko zadnjič, ko so delali z Ines in je en pač, nismo se ljudje poznali med sabo. In je en fant rekel, kar eni punci tam, pač ne vem, niso se poznali, ko je ona pila, če je dala zapet, oj, jaz sem samo ljudi, ne vem zakaj, ampak to je meni tako toliko gavna stvar. Pa ne, da sem kakšna fina, pa kaj, ker pač ne morem piti iz sestrine flaše, ne morem, ne vem. Edina iz Igorjeve, pa še tu mi zdaj, ne vem, ni lih najbolj, pač moje, res flaše sovražem deliti. In itak ful težko rečem nekomu, ne, ker bolj izpade, kada se mi, ne vem, gnus, pa kaj, kar ni res, ampak enostavno ful ne prenašam, da kdo pije iz moje flaše in pač tudi jaz iz druge flaše ne bi mogla piti. Tudi če je bila ful žejna in da vidim tam, da nekdo pije, ma raj si dam tako 1 meter stran od ust, pa pač popijem. Ne vem, ne morem. Ne morem. Spet me nekaj grlo boli. Peli hlasa sem se imela tudi, da. Ko greš, ja, druga stvar je, ki smo že prevodi. Ko greš na kavo in ne dobiš zraven vode. Mislim, a ni tako to najbolj logična stvar, da bi pač
Zraven kave, mogla priti voda zraven. In pol se ful tako butas počutim, ker grem pol kdaj v kafič in pol že prav tako rečem, ja, a lahko še kozarec vode zraven, tako, no ja se to pride zraven, ja pa pismo ne pride pa vsot. A veste, a ne, tako, mislim, in pol še kdaj, ko pomisleš, jaz tega nikoli nisem delala, ko sem kelnarila, ampak, če ti nekomu postrežeš vodo in on se je ne pipne, mogoče pač en požirk naredil in ti priješ, pač pobereš kozarce in pa imaš gužvo in nekdo drug pride, a si predstavljate, da bi ti nekdo dal kozarce od enega drugega? To mi Ati rekel in od takrat me je drugače ful strah piti s kozarcem, ampak da, tu pijem. Na živce mi gre, ko hodiš z nekom in se ta druga oseba poleg tebe ful uleče, oh my god. Jaz sem onaka ful dosti hiter hod, ne zdaj ful hiter, ampak pač dosti hiter. In primer Igor, kdaj, ne vem, ko ima neka obdobja, ko hod toliko počas, da sem jaz, če hodim v njegovem tempu, sem samo ono, jaz bom zaspala tle zraven in to mi je toliko že odsira, zaradi tega, ker pač ful rada hiter hodim. Ne vem, pač, tako hitro, pač hodim malo hitrej tempo in ja, to mi gre res na živc. Ker pač pol moraš težiti in pa si ti spadeš grd in vse in nočem težiti. Ok, naslednja stvar je, a veste, ka pač navadni štumbi, ki so visoki, pridejo do ene tukaj in ti se obuješ štumfe. In pol si daš pač, imaš hlače gor in hlače grejo čez štumfe, a ne? In vse je cool, tudi dobro. Pol pa priješ nekam in se usedeš in imaš noge pokrčene. In hlačence se dvignejo. In potem nastane tist prostorček med štumfom in med hlačo, pač med hlačenco. In pol te zunaj zebe in pa imam tam suho kožo in oh, mi je to na živce pozim. Res, to mi gre ful na živce, ker jaz imam ful rada dolge štumfe in da se mi pol tu zgodi, ker mislim ono, a saj dober, no me zebel, pa prijem nekam se osedem in tam ono lukna 5 cm. Pa tudi ne zgleda mi lih lepo. Na živce mi gre, ko nekdo govori potihem. Zaradi tega, ker ful se mi zdi navluden, če ti nekomu večkrat rečeš, če lahko ponovi, pač, kar je rekel, ono, dej, kaj si rekel, a še no. In pa si sam tako, ono, malo prekimavaš, čeprav nimam pojmo, o čem govoriš. In ja, pa še sploh, ker sem jaz ono oseba, ki fulno glas govori in ne vem, a posledično mogoče tudi malo slabše slišem pol, ne vem. Ampak ja, če si z mano, raj govor na glas. Pač ne vem, meni imam problemo, če človek govori toliko na glas, da me sliša še za zadnjo mizo v kafiču in si misle, oh my god, pa tem ni jasen, ono, v redu, da bom pa skosko. No go. Ena stvar, ki mi gre lasno na živce po zimi, je, ko vidim punce, tudi fante, ki nosijo nizke štumfe, 7-smenske hlače, po možnosti kakšne punce še topke, ali pa ono, lih tako majičko, da ti prije glih za glih in pol kakšno kratko jakanco, da se ti cele ledvice vidijo po zim. Mislim, a ti res hočeš biti bovn, pač jaz ne, zdajle sem v Ljubljani že ene, ne vem, vsak dan, prisežem, vsak dan vidim vse dve osebe, dva fanta, kaj imata kratke hlače, jaz te vem, a tu pridejo s fitnessov in je to koroče in grejo kar v njih kratkih hlačah po Ljubljan, mislim, kao pa pljučenca, no sej, ne vem, lahko so pa tukaj imuni, da pol ne, ne vem, jaz ne bi mogla živeti, da nimam neki čez rit po zim, ker me tle toliko zebe in da bi se men slučajn gležnji videl, jaz sem že čez poletje navajena, ne sej, imam papiče. Ampak, a veste, da do kdaj, do... Mislim, da do prvega, lih tist let, ko sva se zigorem spoznala, torej do 6 let nazaj, nisem nikoli japonk nosila. Ampak sem vedno imela po leti supernice. Ker jaz najgrša stvar na ljudeh so men stopala. Vem, da tudi ne vključujem, ampak ja, stopala so men ugadna.
Poglejte, poglejte naslednjič, ko boste na morju, poglejte malo, ko sedite stopala drugih. Res, po mojem mnenju bi bil ful dober, če bi imeli skozi vsi štumfe ali pa neki, ker pač stopala so mi ful grda. A smo že pri zadnji stvari in tu je spet neki s hojo povezan in sicer, ko ti pač si sam, ne vem, pa karkoli, hodiš, ne vem, grem v center in hodim po pločniku normalno in potem je pred mano, ne vem, grupa štirih, treh prijateljev, prijateljic in te vidijo in se ne umaknejo, mislim, oh my god. In pa jih moram jaz tam obvažati, oni so trije pa štirje, ki bi lahko šli drug za drugim hoditi za unih 2 sekunde in se ne umaknejo. In mislijo, da so cari in oh ne, niste, despot. Glave. That's it. In koliko mi svetlobo menava. Ampak dobro. Evo, dragi moji, to je to za danes. Hitro in jedrnato sem povedala, kar sem mislila. Treba si bo naprej delati zapiske, da ja, ne zaidem. In ja, lepo se imejte in se vidimo. Čau!